Servis STA ustvarja ekipa zelo dobrih novinarjev, profesionalnih, takšnih, ki jih ne zanimajo emocije, ki se ne ukvarjajo s pristranskostjo, pač pa jih zanima samo to, kaj se dogaja. In to informacijo radi prenašajo točno takšno, kot je, tako do drugih medijev, kot do splošne javnosti. To je STA, resnica in nič več kot to.